Deus toca a ele. Quando trama isso, esse homem de Deus. Andrei Peciac, essa boa dessa de escogeria. Danas mate, kaj to mate danas? Slovensko prvenstvo, državno prvenstvo, prišli so pa še Hrvati pa Srbi. A to mate v lednem plezanju na garažni hiši v Domžalah? Tako je, tako je. Imeli smo že evropski pokal, leto zaradi korona ga ne bo, drug leto pa da spet bo. Mhm, kako pa program mate, kaj? Dopoldan so kvalifikacije, popoldan so je pa finale. Pa podelitev nagrad, pa ta tekma je v nečem posebna in sicer, da zmanjšujemo ogljični vtis. Vso energijo potrebno za ozvočenje računalnike smo pripeljali z avtom v obliki baterije. Baterija se je nafilala izključno na sončno energijo. Tudi ves material smo zvozili sončno energijo. Tako da bo to prva taka tekma, kjer bomo skušali zmanjšati ogljični vtis. Finale bi se pa naj kdaj začel? Ob treh. Ob treh popoldne. Ja, do petih bo končano. Uh-huh. In že imate približno koliko tekmovalcev? Ja, 8 igre v finale, moških pa 4 ženske, tekmovalcev pa 30. In tekmoval skupaj. 60 jih je vse skupaj? Ne, 30. A 30? Ja. Aha. Lepo, hvala.